Na snemanju pri Nini Bešter je bilo zelo luštno. Malo je manjkalo, pa bi odnesli domov enega malega berenčka. Živjo, Nina. Živjo, Nataša. Tebe najbolj poznamo kot vzrediteljico bernskih planšarskih psov, kot ljubiteljico te pasme, pa tudi kot eno tako varuško, ki nam pomagaš, kadar gremo mi na dopust. Ja, res je. Kako se je vse skupaj začelo? Vse skupaj se je v bistvu začelo že pred 10 leti, ko sem prvič čuvala psa od prijateljice. In potem se je v bistvu vse skupaj začelo razvijati. In sem zdaj v 10 letih se je krog varovancev res razširil, tako da imamo veliko različnih psov, od majhnih do velikih. Kaj misliš, da je tisto, ki te najbolj odlikuje za dobro varuško? Jaz mislim, da je to tisto, recimo, ker psi bivajo skupaj z nami v hiši, se pravi, ni boksov, ni kletk, redni sprehodi, mi se trudimo res, da pač upravičimo naše ime, se pravi, pasji dom, da res psi bivajo tako, kot bivajo doma in da čim manj pogrešajo svoje lastnike. Moram povedati, da naša bajka z repkom pomiga, ko jo pripeljemo v varstvo, to je tudi zate en lep dokaz. Ja, velika večina psov je zelo vesela, ko se vrača nazaj k nam. In to je meni res, mi veliko pomeni, ker vidim, da psi res uživajo pri nas. Majhna si, drobna si, pravijo, da je strup v majhnih flaškah, ampak kako pa ti, recimo, spraviš v red vso to hordo psov, ki so pri tebi? Ja, predno psi pridejo k nam, vedno organiziramo spoznavno srečanje, kjer spoznamo pse in seveda tudi njihove lastnike. V varstvo sprejemamo samo socializirane pse, se pravi, da kakšnih agresivnih do psov, do ljudi, tega sploh ne sprejemamo. In potem vse teče, kot je treba. Paris, Bibi, to sta dve berenki, ki lepšata tvoje življenje, zdaj pa sploh Bibi ima že drugič mladičke. Ja. Kaj se pri vas dogaja? Dobra, 2 tedna nazaj je Bibi skotila 6 mladičkov, 3 samčke, 3 samičke, tako da je v zadnjih 2 tednih res še bolj veselo kot sicer. Bibi je ena krasna predstavnica berencev. Lahko malce opišeš njen značaj? Ja, Bibi je zelo umirjena psička, praktično ona ne laja, res kot da je Nina, tako da res nimamo nobenih težav z njo, ne vedenskih, je pa drugače super mamica, lepo skrbi za mladičke, tako kot je treba. Pa so mladički različnih karakterjev, a so večinoma taki kot mamica Bibi? Če sklepam po prvem leglu, te so še malo premajhni, so nekateri mladički bolj po mami, nekateri bolj po očetu. En samček iz prvega legla je res prava kopija mame, tudi tako po izgledu kot po karakterju. Nina, tamle v tvojem vrtu sem videla zelišne preparate, to se pravi, da jih s pridom uporabljaš. Že pred gonitvijo sem Bibi dejala kapsule svetlina, pomagajo, da se hormonsko ravnovesje uravna. Potem, ko se je začela goniti, sem začela dajati pšenične kalčke, ki pomagajo pri rodnosti psice in tudi pri samcu. Ko pa smo z ultrazvokom potrdili brejo, sem začela dodajati liste malinjaka, ki lajšajo težave pri kotenju. Še nekaj me zanima, prej sem videla, ko si dala na hrano en zeleni prašek, kaj pa to pomeni? Ja, zdaj se začenjajo vroči dnevi, tako da sem začela dodajati ta zeleni prašek, ki služi proti pregrevanju in hkrati v telo vnaša vitamine in minerale. Sploh pri berencih, ko imajo tak kožuh. Ja, in jim je res hitro vroče, tako da to jim res pomaga, da se ne pregrevajo. Nina, poletje prihaja, ampak tvoje poletje bo doma, pasji dom je odprt, morje pa pride na vrsto jeseni. Tako je, pasji dom je odprt skozi celotno poletje. Mi odhajamo skupaj s psi na dopust šele septembra. Zdaj, čez poletje pa je naša hiša polna pasjih varovancev. To vam je zelo prijetno, ne? Seveda. Hvala lepa, Nina. Hvala tebi.